Pomladno sonce nas že prijetno razvaja. Travniki, gozdovi in vrtovi nas vabijo na svež zrak. Žal pa se spomladi vsi vendarle ne veselijo gibanja na prostem. Saj mnoge mučijo alergije na cvetni prah, ki prinašajo marsikatero neprijetnost. Več o alergijah in kako si pri njih oziroma proti njim pomagati na naraven način, nam bo povedala Polona Đorek iz Bioteke. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, če mogoče za začetek pojasniva, kako sploh ugotovimo, da imamo alergije? Če nas v spomladanskem času začnejo mučiti kihanje, razdražene oči, izcedek iz nosu, mogoče nespečnost, zamašen nos, lahko sumimo, da gre za alergijo. Seveda najprej izključimo, da gre za navaden prehlad, se pravi, če se ti simptomi pojavljajo dalj časa, če ni prisotna povišana temperatura, lahko sumimo, da gre za alergijsko reakcijo. Če torej sumimo, da imamo alergijo, kakšen je potem naslednji korak, kako ukrepamo? Alergije dejansko pozdraviti ne moremo, lahko jo omilimo s tem, da se izogibamo alergenu, torej cvetnemu prahu določene rastline. Priporočam, da ko se vrnemo v zaprt prostor, da si umijemo obraz, da si otremo oblačila, po potrebi umijemo tudi lase, da ko pa se gibamo zunaj, da imamo s sabo mogoče kakšen vlažilni robček, da si lahko ta cvetni prah sproti otremo z obraza. Torej, tukaj v našem okolju je kar nekaj takih alergenov, ki povzročajo alergije. Mogoče, kateri so tisti najpogostejši? Zelo pogosti alergene rastline pri nas ambrozija, potem jelša, breza, različne trave, tudi hrast. Seveda pa je lahko človek alergičen tudi na kakšno, ki mogoče ni tako pogosta. Priporočam pa, da se ravnamo, oziroma ljudje, ki so z alergijami, da se ravnajo po pelodnem koledarju, ki ga lahko najdejo na spletu, se pravi, lahko spremljajo cvetenje določene rastline. Torej, če imamo alergijo, kako si pa lahko na naraven način najbolj pomagamo pri teh alergijah? Najpomembneje je, da imamo močan, okrepljen imunski sistem, se pravi, da skrbimo za naše zdravje, pa ne le v času pogostejših alergij, ampak skozi vse leto, že preventivno. Se pravi, uživajmo dovolj vitaminov, vitamin C, če ga ne zaužijemo dovolj s prehrano, posezimo po kakšnih prehranskih dopolnilih, polnovredna prehrana, se pravi, polnovredna žita, testenine, uživajmo stročnice, leča, fižol, zeleno listno zelenjavo. Skratka, poskrbimo za zdravo prehrano. Lahko pa posežemo tudi po pripravkih iz črnega ribeza, ki dokazano pomaga omiliti težave z alergijami. Verjetno, če pa vse to skupaj ne pomaga, pa potem tudi prav, da obiščemo zdravnika. Seveda, vsekakor svetujem, da se obišče zdravnika, ki bo sploh ugotovil, ali gre za alergijo, potem za alergijo na katero rastlino in tudi dal kakšen nasvet oziroma priporočal, kaj nam je storiti. Prav, Polona, najlepša hvala za obisk v našem studiu in te zelo koristne informacije. Hvala vam.